Значит, и вот теперь у нас время первого наддува, мы как подтверждаем, как по радиограмме, в 22.40. 22.40. Konačno kapirate, to se naravno, to se naravno, in ozonske lukne, in teli radioaktivnost, in krčenje deževnega pragozda, in poligonine, atomske vojne, to se normalno. Celo tole pobijanje telih pingvinov ali kitov ali ki so že, to je vse normalno. To je tako, kot da bi jaz zdaj rekel, da recimo Laponce ne smeš pobijati, na Ruse pa lahko, ki jih je več, ne. Ne, ba se. To umetnih stvari ni, vse je naravno, ne? Tudi umetnih mas ni. To je vse normalno in ravno. Vse to je sestavljeno z atomov, ko so bili že tle prej. Samo malo so se pregrupirali. Kakšne umetne mase, nekaj sred. To je vse kurac, kot umetnost. Ne eno, ne drugo ne obstaja, pa se glih so vsi neki non-stop gopcaja o teme. Vse te vreme srače, greš v kakšno galerijo. V vsaki galeriji visijo taka nenormalna jajca, ki jih noben ne šteka, niti unka prije pogledati, niti tiska jih naredi, noben jih ne šteka. To je zdaj umetnost. Edino teli so mi še hujši, ka tali Greenpeaceovci, tem pa res nič ni jasno. V teh gumenjakih se gonijo okrog, pa zdravo jejo, pa vsem težijo. Njihove otroci pa vsi zeleni v faco, ker jih non-stop silijo salato jesti. In to samo salato. Znači, bilo pa moje, jaz bi ta folk zaprl, jaz bi ta folk vsako leto za 2 meseca bi jih peljal na taborenje pod eno solidno ozonsko lukno, tam bi jih silil vsak dan na piknik. In na pikniku bi žrli izključno azbestne čevapčiče, da se malo utrdijo. Garantiram, da čez pol leta ne bi bil noben več od njih bolan. Garantirano. Ma ja. Če človek ne bi delal vsega tega, bi se pa, ne vem, bi se pa škampi tako razvili, bi pa škampi delali se lepi zdari, bi pa škampi, oni bi se zadatavali za avti, oni bi delali se to sranje, kar ga dela zdaj človek, to. Dobro, rekel Mao Tse-tung. Dobro, on rekel. Kaj črst se obrni, rad je zmeril zato. Daj vrži to žogicino. Ajde.